Radio Center. Mali Erik. Mali Erik in Kučan. Milan Kučan. Prosim. Ja, zdravo, Erik tukaj. Živo, Erik. Sem dobil gospoda Kučana. Ja, dobil si ga, če si že spil kakav. Ja, kaj vi imate ženo Štefko? Ja, ne, žena Štefka ima mene. A res? I res? Ja, jaz vas že par dni kličem, pa nikoli nisem dobil pravega Kučana. Ja, si pa klical napačne številke, moreš se mamici potožiti. Pa ste vi zdaj pravi Kučan? Ja, če misliš od Štefke, potem sem pravi. Ja, super, rad bi se vam zahvalil. Zakaj pa, Miško? Moj ati pravi, da se lahko samo vam zahvalimo, da danes živimo v samostojni Sloveniji. No, oči malo pretirava. Bilo nas je veliko, ki imamo zasluge za to, da živimo v Sloveniji. Takrat smo bili pravzaprav vsi za to. Ja, meni je lepo v Sloveniji. Meni tudi. Lahko bi nama bilo pa še lepše, ampak se bova malo potrudila, ne? Kaj vi se boste vrnili v politiko? Ne, to pa se ne bom. To boš pa ti, ko boš odrasel, prav? Ja, mogoče. No, daj, potrudi se. Sam, nekaj mi ni jasno. Vsi no, povej. Pravijo, da ste vi velik človek. Na televiziji pa ste vedno med manjšimi. Ja, veš kaj, tisti, ki pravijo, da sem velik, se motijo. Jaz sem visok samo 165 cm in sem med majhnimi. Ampak ati pravi, da ste vi zelo velik človek. Kaj mogoče me je ati videl kdaj, ko sem stal na mizi, pa se mu je zdelo, da sem velik. Kaj sem jaz tudi velik človek, čeprav sem mali Erik? Seveda, ti boš postal, ko boš zrasel, velik Erik in se boš takrat ukvarjal s politiko in boš zagotovil Slovencem lepše življenje. Hvala, gospod Kučan, pa teto Štefko pozdravite. Bom, Erik, hvala lepa, ti pa pozdravi očita in mamo. Bom, hvala, adio. Dio. Mali Erik, Radio Center.